Juhu, giveaway je tu! Torej, dvema izmed vas bom podarila tale Fibi Planer čas za vse z mojo cover fotko in logom zadaj. Namreč, zakaj sem se odločila tole podariti? Zato, ker je to trenutno eden izmed najbolj trajnostnih planerjev, kar jih je. In naj razložim zakaj. Zato, ker Fibi Planer ni vezan v knjigo in ni vezan s špiralo, ampak z diskovno vezavo, kar pomeni, da lahko liste odstranjujemo in nazaj upenjamo, kadarkoli nam to srce poželi. Prav tako ga je lahko reciklirati oziroma ga lahko resnično do konca uporabimo. Zakaj? Zato, ker platnice lahko z nami ostanejo 2 leti ali več, medtem ko dokupujemo samo notranje razdelilnike in tedenske plane. Torej, če dam kar konkreten primer, 2 izmed vas, ki bosta prejela tale planer, torej meseca maja, bosta začela planirati svoje življenje in tako naprej od meseca maja naprej. Torej, meseci od januarja do aprila ne bojo prišli prav, no ali pač že kreiramo leto 2021. Zakaj pa ne? Torej si lahko vsak odstrani mesece, ki sem jih prej omenila, in prestavi mirno na konec. In kaj še je najbolj pomembno, da planer ni datumsko vezan in si lahko sami vpišemo datume notri. Predlagam pa, da si še vseeno pogledate promo video, ki smo ga posneli s puncami mesec dni nazaj, kjer v detajle vpišemo Fibi paketek za začetek, torej kako se uporablja ta planer, da boste res dobili ta občutek, kako in kaj deluje. In verjamem, jaz sem fenica že 2 leti in ne grem več drugam, pa je šlo kar nekaj planerjev skozi moje prste. Sodelujete pa lahko preko 2 kanalov, in sicer preko Facebooka in Instagrama, pa gremo lepo počasi. Torej, prvič, včlanite se v Facebook skupino Jasna poti do manj odpadkov in všečkajte Facebook stran Fibi Planer čas za vse. V komentar pod ta video pa vpišite vse prijatelje, ki bi bili veseli takega darila. Pa seveda delite tale video. Na Instagramu pa sodelujete tako, da všečkate Instagram profil Going Less Waste in pa Instagram profil Fibi Planer čas za vse. Zopet tegate spodaj v komentar prijatelje, ki bi bili veseli takšnega darila, in delite ta video v story, da si lahko povečate možnost za tole nagradico. Jaz se že veselim, sodelujete lahko vse do sobote do polnoči zvečer. V nedeljo pa razglasimo 2 zmagovalca, ki bosta prejela tale planer. Tisti, ki pa mogoče bi radi že zdaj začeli planirati in ne morete čakati na oznanitev, torej na razglasitev nagrade v nedeljo, pa lahko uporabite mojo promo kodo Jana15 za 15% popust na katerkoli izdelek pri www.fibi.si. Ja, upam, da vam bo dobro služil, verjamem, da vam bo. Če imate še kakršnokoli vprašanje, lahko mene ali punce iz Fibi Planer čas za vse karkoli vprašate, z veseljem odgovorimo. Tako da, pa naj se giveaway 3, 4 zdaj začne. Čau!